Evo, tlele smo pri enem kavomatu v Kranjski knjižnici, zdaj sem naročil kavo. 40 centov je bila. Irish cream, ne? Ampak računa pa ni. Računa pa ni, to se pravi, to vtaja davko. No? In te kavomati so po vseh osnovnih šolah in občinskih zgradbah in še kje državnih zgradbah. In ni računa, vtaja davka na veliko, inšpekcija pa gleda preč. Toliko tem, ne, kdo ne plačuje davkov v Sloveniji.